drugi finalist u zabijanju. Luka Lapornik. Potem pa Milan Cimić. Najprej Luka Lapornik. Dobar začetek Luka Lapornika. Kaj bi pravil za svoj drugi poskus, zabijanje nazaj Luka Lapornika, tudi to mu je dobro uspjelo. Časa bo zdaj še za en poskus. Tokrat bolj na zanesljivo kot atraktivno prikazovanje zabijanja Luka Lapornik. Prej pa zadnji poskus, no in pika na i Luka Lapornika, ki je kar dobro nastopil. Luka Lapornik je kar dobro nastopil tem zabijanjem, a je bo njegov klubski kolega Milan Cimić uspešen. Oba prihajata iz ekipe Alpos Šentjur. Prvi poskus Cimića. Atraktivno, vendar brez pravega zaključka, Milan Cimić. Visok točno 2 metra, tako košarkar, star pa 21 let. Zanimivo, da njegov brat Stanko denimo igra pri novomeški Krki, torej v tej dvorani. Še nekaj časa za Milana Cimića. Na koncu verjetno njegova najboljša akcija, ali bo dovolj tudi za zmago. No, pogledajte, sedaj ni več enotnega mnenja. Ivo Danil glasuje za enega, za Milana Cimića, pa Franci Kek in Marko Milić, torej finale Milan Cimić in Zoran Dragić.